Pozdravljene, drage ljubiteljice in ljubitelji elektromobilnosti. Tokrat elektrificiramo tovorni promet. V bistvu se vprašamo, ali ga elektrificiramo, vodikiziramo ali kaj tretjega. No, spoznamo pa tudi prodornega in inovativnega ponudnika novih mobilnosti Free to Move. Potem pa končno po dolgem času v roke vzamemo nekaj močnega in glasnega. Komaj čakam. RS6 in Ducati. Pozdravljeni v avtomobilnosti. Če se postavimo v vlogo proizvajalcev avtomobilov ali v našem tokratnem primeru proizvajalcev tovornjakov, potem moramo vedeti, da so uprave teh podjetij v kar velikih škripcih in pred velikimi ugankami. Prvič, ne vedo, kako hitro se bo trg spreminjal, in drugič, ne vedo, v katero smer bo zavil. Manjkajo jim torej ključni podatki za odločanje. Kljub temu, da na nek način vedo, da bo velik del voznega parka zagotovo električen in da bo nekoč v prihodnosti tukaj vodik, ki bo poganjal elektromotorje, je uganka še vedno kar težka. No, da bo ponudba, pa s tem verjetno tudi dilema še večja, dodajmo še sintetična goriva, pa zagotovo pride še kaj. Zato ni čudno, da se uprave v tem trenutku ukvarjajo predvsem s tem, katero od naštetih in aktualnih goriv bi bilo najbolj primerno za kateri segment tovornega prometa. Ampak tudi tu je vprašanj bistveno več kot odgovor. No, ampak poleg teh vprašanj morajo uprave reševati tudi najbolj pomembno, in to je produkcijo tovornih vozil, kajti povpraševanje je veliko. In tukaj je dobro, če znaš v športnem žargonu igrati na več podlagah, oziroma v našem žargonu energenti hkrati. In tukaj pri Mercedesu to kar obvladajo. Dejstvo je, da pač elektrifikacija prihaja. Ne? Zdaj lahko govoriva o slovenskem trgu, še ni infrastrukture, bo infrastruktura in tako naprej in tako naprej, ampak mi smo rekli, ok, bodi dovolj, mi bomo začeli. Ne? Torej, zdaj gre za res. E-Actros ni več samo prototip, je serijski izdelek, pripravljen za prodajo. Poglejmo ga v drobovje. Pri večini začetnih verzij električnih tovornjakov je bil še vedno električni motor na mestu, kjer je bil prej dizelski motor. V tem primeru imamo motor integriran v zadnjo os. To pomeni, da so tudi izgube manjše? Tako. Baterije v bistvu vidimo šele tukaj, ne? Tukaj le skrite ja, so baterije. Se pravi, pod nivojem šasije, po celi širini vozila potekajo te baterijski paketi. Imamo tri pakete baterij, ki tehta vsak približno 700 kg, se pravi, imamo cirka 2 tone baterij, nimamo pa motorja, nimamo menjalnika, nimamo ostalih mehanskih komponent. Zdaj konkretno, če se pogovarjamo o tem vozilu, ki ima skupno največjo dovoljeno maso s tovorom vred 25 ton, lastna teža je približno 9 ton, pri dizlu bi bila recimo lahko 8 ton. Dizelski bi torej lahko tovoril za 1 tono več. Pri tovornih vozilih je osnova ekonomika. Dosežti ekonomiko z električnimi vozili je zelo težko. V dostavnem prometu smo najbližje temu, da se bo to zadevo dal dosežti. Prvič, ker se z relativno majhno količino baterij da pokrit relacije, ki jih je pač treba dosežti. In drugič, ker je možno organizirati dejavnost na ta način, da se vozila polnejo na lastni polnilnici. Sedanji e-Actros je povsem prilagojen za distribucijska vozila, se pravi vozila, ki iz nekih skladišč v trgovine pripeljajo blago, ki se potem porabi v naslednjih dneh, ali pa pri posameznih komunalnih vozilih, se pravi smetarska vozila, so kot pri njih je kot naročena baterijska tehnologija. Jutreni smetari nas bodo torej zbujali le še zaradi premetavanja kontejnerjev, ne pa zaradi dizelskega hrumenja. Ampak šele takrat, ko se bodo nad idejo navdušili župani. Namreč eno je dostava, nekaj povsem drugega pa je transport na dolge proge. Ampak daljši doseg pomeni več baterij, višjo maso, zato tudi nižjo nosilnost in manj zaslužka. In leta 2024 na ceste prihaja električni Actros za dolge proge. Ta bo zadovoljil potrebe večine. We analyzed the range of our typical long-haul trucks and about 60% go less than 500 km.
so we can already cover them without charging in between. Si pa v bistvu vozniki osebnih avtomobilov kljub vsemu želimo, da bi se tovornjaki morali ustavljati in polniti baterije. Namreč zaradi varnosti, zaradi naše varnosti, varnosti vseh nas, udeležencev v prometu. You know, the regulation is you after 4.5 hours of driving, you have to make a break of at least 45 minutes. If we use this break to charge, then you can go always another 4.5 hours without running empty. Ključnega pomena je seveda možnost hitrega polnjenja. Ampak hitro polnjenje električnih avtomobilov je za tovornjake pravzaprav počasno polnjenje. We have a battery with lithium iron phosphate. It lasts about 1.2 million kilometers and 10 years, which is exactly the same as for diesel truck. Already with the 400 kilowatt CCS standard, you can recharge in the 45 minutes sufficiently to go all the next 4.5 hours. But if you need to be more flexible, we have also megawatt charging. That means 1000 kilowatt charging power, and that allows us to charge from 20 to 80% in far less than 30 minutes. Baterije, ki zdržijo življenjsko dobo dizelskega tovornjaka, no, to je pa res neka povsem drugačna zgodba kot pri recimo električnih avtomobilih, pri katerih velja, da naj bi jih pretežno polnili počasi. Ne hitro. We asked our colleague in the beginning, the colleagues from the battery side, we said, should we install a feature so that the customer, if he charges too often with megawatt charging, he gets a message and says, be careful, your battery will downgrade or something. Mm-hmm. And they said, you know what, after all tests we did, it doesn't matter. You can do megawatt charging all your life, basically, and it doesn't make a big difference. The LFP battery has not such a high energy density as the NMC. This is some downside why also pass cars usually don't like them. But you can use much more of the installed energy. The aging is far less and they are very robust also against megawatt charging or something. Ampak v večini primerov bodo gorivne celice prišle v poštev predvsem zaradi energetskih težav. Namreč, tovornjak je treba napojiti z energijo, takšno ali drugačno. Zagotoviti si dovolj elektrike, da lahko več megavatnih polnilcev dejansko polni, no to pa je resen problem, bistveno večji problem, kot pa kupiti električni tovornjak. This is one major hurdle and there's no easy solution to that. And it depends very much on what is given already. You know, some areas you have a very good electric power net. In other locations, some customers have the problem that they don't have sufficient infrastructure there and they can't just add a couple of megawatt chargers. Otherwise, maybe in the neighborhood, the light would switch off, you know. In some areas, it might be easier and cheaper, actually, to install hydrogen infrastructure because the electricity infrastructure is just not given in the way we would need it. Na kateri strani je Slovenija, oziroma kje bomo Slovenci leta 2030, ko bo Mercedes že 60% tovornjakov prodal brezogličnih? No, to ni merodajen podatek, a naj povem, da Avtokomerc na primer na svojih servisnih mestih že postavlja tudi polnilnice za tovornjake. Kaj pa vodikovo črpalko? Zelo odkrito povedano, nismo še tam, da bi se o tem lahko skoraj kaj pogovarjali. Pač ja, na papirju mogoče ali pa v prvih idejah to lepo zgleda ali pa kot projekt, ne, da nekdo začne se strinjam, je treba začeti. Ne. Sam za nas, ki moramo pa to spravljati v življenje, ne, na cesto, do voznika, do podjetja, pa še ni. Dokler se ne bomo zedinili, ali bomo v prihodnosti vozili tovornjake na električni pogon ali pa na gorivne celice, no do takrat je zagotovo najbolj pomembno, da bomo vozili kar se da učinkovite dizelske tovornjake. In sem za volanom Actrosa, ki ima porabo gorivo nižjo za 5%, za 10% so izboljšili skupni zračni upor, pa tudi menjalnik so izpopolnili prestavlja za kar 40% bolj učinkovito. Kako bo šla elektrifikacija od tukaj naprej, nas seveda v avtomobilnosti zelo zanima. Zato bomo spremljali. Lastništvo avtomobila je preživet koncept. To smo povedali že večkrat. Se pa seveda ta koncept različno hitro prijemlje. Najhitreje se prime v velikih mestih in z prihodom generacije, ki so se rodile že s pametnim telefonom v rokah. No, pri nas se od lastništva avtomobila težko poslavljamo in počasneje kot v velikih mestih najbolj razvitih držav, a se tudi tukaj stvari spreminjajo.
Na področje prihaja nov ponudnik storitev Free2Move, ki ima veliko zaledje skupine Emil Frey in prinaša nekaj novosti. Luči trenutne globalne politične, varnostne, gospodarske in energetske situacije, pa tudi želje po trajnostnem razvoju, se avtomobilisti vse bolj ozirajo proti ponudbi novih oblik mobilnosti. Eden takšnih projektov sliši na ime Free2Move. Gre za projekt skupine Emil Frey, ki je s prvim korakom zaživel tudi pri nas. Zakaj gre? Avto je potrebno vedno dlje časa čakati. Ker jih je vedno dlje časa potrebno čakati, cene vozil naraščajo in posledično so avti novi vedno manj iskani. Zaradi tega smo rekli, se lahko mi prilagodimo, lahko ponudimo drugo obliko mobilnosti. V prvi fazi bo ta projekt mobilnosti vključeval rent-a-car, torej najeme vozil. Dolgoročno gledano, v naslednjem letu pa bomo zraven dali tudi so uporabo vozil, so najeme vozil, upravljanje voznega parka, upravljanje parkirišč in tudi ostale oblike, glede na to, kaj se bo pojavilo potrebo na trgu. Rentakar lahko prek mobilne aplikacije koristimo že danes. Trenutno so avtomobili skupine na voljo pri njenih koncesionarjih. A po napovedi odgovornih ne bo ostalo le pri tem. Rentakar je osnova. Z rentakarjem bomo pridobili mrežo agentov, z rentakarjem bomo začeli oglaševanje, dobili prepoznavno znamke. Najprej bomo uvedli souporabo vozil in pa souporabo voznih parkov službenih vozil. To bo sta nekje na začetku naslednjega leta. Planiramo, da bomo začeli s tem z uporabo teh sistemov. Pri souporabi vozil predvsem računajo na svoj mikromodel AMI, ki ga bodo lahko vozili že 15-letniki. No, kateri del celovite mobilnostne ponudbe pa bo najtrši oreh? Najdlje se bo verjetno zavleklo prav pri financiranju, zaradi tega, ker finančni trg v Sloveniji je že zelo močno razvit in če ne bomo vedeli neke priložnosti, ne bomo selili notri za vsako ceno. Audi Q e-tron je na ceste prvič zapeljal leta 2019. V tem času so jih prodali že več kot 150 tisoč, zdaj pa je tako kot za klasične avtomobile napočil čas za prenovo. In če je pri klasičnih avtomobilih ponovadi prva prenova zgolj kozmetične narave, je z e-tronom drugače. Novo je celo ime. With the new Q e-tron, the change in the name leads to a better portfolio fit. By looking at the upcoming electric models within the Audi AG, it was clear that we have to put our existing name into the already existing Audi naming strategy. It makes it for the customer way more easy to understand where the new Q8 e-tron fits into the portfolio. A bolj kot ime, so zanimive številne druge spremembe. Kozmetično je spremenjena zunanjost, nadgrajena je tudi notranjost. A pri električnem avtomobilu vseeno najprej pomislimo na baterije in doseg. So with the new Q8 e-tron we had a strong focus on increasing the range and decreasing the power consumption. So for the new Q8 e-tron we do have two battery versions. So the entry model gets the 95 kilowatt hour gross capacity battery and for the 55 and the S model we have increased the maximum charging capacity from today's 95 to 114 kilowatt hours. And combined
with a power consumption, a decreasing power consumption of approximately 6 up to 7%, for example, for the 55, a total range of up to 600 kilometers within a WLTP cycle is even possible. And that makes clear the new Kia e-tron makes driving even more practical at any time, especially for long distance travels. Za večji doseg pa niso zaslužne zgolj večje baterije, temveč tudi aerodinamični dodatki. Especially in order to address our drag coefficient, because to increase the efficiency, we redesigned the air curtains and we add also some wheel spoilers in order to optimize the airflow around the calf lengths and the wheels and in order to improve our efficiency with the new Q8 e-tron. Nemci velik podarek dajejo tudi prednjim žarometom. Že ko odklenemo avtomobil, luči pripravijo pravi svetlobni spektakel, v novem Q8 e-tronu pa bodo digitalni matrični LED žarometi pomagali vozniku ne zgolj z osvetlitvijo, temveč tudi s praktičnimi svetlobnimi indikatorji, ki se bodo izrisali v voznikovem vidnem polju. Njihov namen pa bo predvsem olajšati vožnjo bodi si na avtocesti ali na ozki podeželski cesti. Do 100 km na uro smo pospešili vsega 3,6 sekunde. Potem smo nadaljevali do meje 400 metrov v le dobrih 11 sekundah. In merilnik hitrosti bi se ustavil pri 305 km na uro, če bi seveda pista letališča v Prečni svojo dolžino to dopuščala. To je namreč Audi RS6, superšportni karavan in eden zaščitnih znakov športnega oddelka iz Neckarsulma. RS6 z izjemo druge generacije, ko so pod motorni pokrov stlačili kar 10 valjev, vse le poganja zmogljiv 8 valjnik. No, ta je tudi pri četrti generaciji podprt z dvema turbinama in tako razvije 441 kW moči oziroma okroglih 600 konjev ter 800 Nm navora. Te številke pomenijo, da je RS6 res surovo zmogljiv. In na to nas med vožnjo vselej upominja tudi temu primerna zvočna kulisa. Frontman je turbo V8, za back vokale pa poskrbi Akrapovičeva tehnika, ki takole s pritiskom na gumb odpremo loputi in tako omogočimo, da zadiha na vse grlo. Ampak tako zmogljiv pogon mora biti seveda ustrezno podprt tudi z ostalimi komponentami. Tako smo se tokrat naglo ustavljali s pomočjo velikih keramičnih zavor z 10-batnimi čeljustmi, ki jih najdemo na seznamu dodatne opreme. Tako velike so, da njihov primer komaj pogoltnejo ogromna 22-palčna platišča. Temperaturo zavor, pa tudi vseh ostalih vitalnih komponent vozila, lahko vse skozi spremljamo na posebnem RS monitorju. Ljubitelji track dayov pa bodo znali ceniti tudi podatke o ogretosti pneumatik in pritisku. Štirikolesni pogon lahko v tako zmogljivem avtomobilu nudi najboljše razmerje med predvidljivostjo in zahtevnostjo vožnje ter hitrim premagovanjem zavojev. Sploh ob dejstvu, da je tako učinkovito podprt s samodejno delujočo inteligenco. V hitrih zavojih pomaga tudi štirikolesno krmiljenje, ki zadnji kolesi rahlo zasuka v enako smer kot prednji, da poveča stabilnost. Je pa težo med dinamično vožnjo potrebno imeti v mislih. Vse se bomo z zakoni fizike, ki jih prinaša, v vsakem primeru soočili, sploh tedaj, ko gre kaj narobe in vozilo nezaželeno zdrsne. Ampak mi menimo, da ta avtomobil dirkališč v resnici ne bo videl prav pogosto. To je uživaški karavan, ki ga tudi pri Audiju pogosto oglašujejo še strešno prtljago, tudi ta avtomobil pa je opremljen z vlečno kluko, za katero bo verjetno njegov tipičen uporabnik pripel kakšen pripomoček za poletno uživanje na vodi.
Poslanstvo modela RS6 je seveda ponuditi tudi vsakodnevno uporabnost, znosnost in možnost udobnega križarjenja. No, uporabnost je s karavansko zajetnim prtljažnikom in obilico prostora na zadnji klopi dosežena. Udobno križarjenje pa po zaslugi nastavljivih blažilnikov sicer športnega podvozja prav tako. RS6 je klasičnemu A6 popolnoma blizu tudi v notrnjosti. Glavno razliko predstavljajo takšni športni sedeži, ki nudijo več bočne opore in pa športen, v našem primeru v Alcantaro oblečen volan. Na volanu najdemo tudi tipko RS, ki predstavlja bližnjico do dveh posebnih načinov, ki si lahko ukrojimo po meri. Lahko jih zastavimo bolj vsakdanje ali pa bolj po dirkaško. No, sploh zanimiv je način RS2, ki omogoča tudi delni izklop elektronskih pomagal in s tem nekaj več dirkaške svobode. In dodamo, da smo si tekom testa upali voziti tudi v načinu s popolnoma izklopljeno elektroniko. RS6 je za vožnjo zelo predvidljiv in natančen. In prav tu pridemo do velike razlike, ko RS6 primerjamo s športnimi električnimi avtomobili, ki jih še vedno zelo težko primerjamo, kar se tiče vozniškega užitka in tistih pravih občutkov, s klasičnim bencinskim motorjem, ki sodeluje z bliskovito natančnim samodejnim menjalnikom in pametno umerjenim štirikolesnim pogonom. Ampak očitno se doba takšnih mogočnih pogonov na bencin počasi izteka. In tako lahko le upamo, da bodo inženirji tudi v novi dobi uspeli zagotoviti tako uporabniško dovršene in vozniški dinamiki naklonjene avtomobile. Danes smo govorili o električnih in vodikovih tovornjakih, ter predvsem o tem, kdaj, pa še bolj, po kakšni poti bomo prišli do tega, da jih bo poganjalo kakšno bolj zeleno gorivo, kot jih poganja danes. Pri tovornjakih pa pozabljamo na nekaj bistvenega. Da niti posla, ekonomije, niti življenja, kot ga živimo in smo si ga zamislili, ne bi bilo, če ne bi bilo tovornjakov. Praktično iz kjerkoli na svetu, lahko karkoli, pride skoraj kadarkoli na katerikoli konec planeta. Zato pa imamo nekaj kolateralnih posledic. Ene so pozitivno, veliko podjetij kuje velike dobičke, tudi veliko zaposlitev je znotraj tega sektorja. Na drugi strani imamo okoljski vtis, pa seveda to, da je vedno več tovornjakov na cestah in ne prezrimo, da je na atlantskih avtocestah vedno daljša kolona ladij. Mimo grede, ker so oddaljeni koridori oceanov bistveno bolj daleč od oči, so tudi bistveno bolj daleč ukrepi za očiščanje agregatov, ki poganjajo ladje, saj v primerjavi s tistimi ukrepi, ki regulirajo izpuste pri tovornjakih in kombijih. Zdaj smo torej na točki, ko industrija hektično išče tehnično rešitev, s katero bo ohranila obstoječi ekonomski model logistike in hkrati zmanjšala izpuste. Da se razumemo, model je jasen. Najprej posel, potem okolje. Industrija torej nima tehnične rešitve, s katero bi lahko očistila našo hiperrastročo potrebo po logistiki vsega ves čas. Ima pa elektriko in nekaj zanimivih projektov v laboratorijih. Zato v avtomobilnosti v zadnjih letih tako pogosto predstavljamo električne avtomobile, pa tudi kamione in vsa ostala prevozna sredstva gnana na elektriko. Čeprav zelo dobro vemo, da za večino slovenskih voznikov elektrika ni niti dostopna, niti najbolj ustrezna rešitev. Ampak industrija, ki jo spremljamo, ta trenutek ponuja to. To je približno tako, kot če bi med najbolj poslušanimi pesmimi leta 2022 iskali tiste, ki so nam bile najbolj všeč pred 10 leti. Ampak elektrika v mobilnosti je zgolj prvi korak na zelo dolgi poti. Ampak za javnost je vselej najbolj zanimiv prvi in zadnji korak, štart in cilj torej. Ampak po drugi strani se vsi zelo dobro vemo, da so tudi druge poti, recimo take z manj logistike, za drugačen svet. Ampak te poti so očitno še manj privlačne od elektrike. Četudi je tole mestno uporaben motocikel, ki zmore tudi lažje terenske napore in je konkurent slavnim potovalnim motociklom, se po njegovih žilah vseeno pretaka tudi športna kri. Tale podoba motocikla s tremi kovčki, ki prav kličajo po udobnem potovanju, bi marsikoga zlahka premamila in zavedla, češ, da gre zgolj za še en potovalni motocikl.
Motocikel pripravljen za vožnjo, tehta manj kot 250 kg, motor pa ponuja okroglih 170 konj. Če zraven prištejemo še 125 Nm navora, pri visokih 8750 motornih vrtljajih je hitro jasno, da tole nikakor ni le len potovalni motocikel. Multistrada se preprosto ne boji izziva in pravzaprav bi lahko rekli obratno. Težko sploh postavimo izziv, ki mu tale motocikel ni kos. Z ovinki denimo opravlja tako lahkotno, da se voznik sploh ne zave, da se vozi hitro, ker je vožnja varna in zanesljiva. Če zavijemo na avtocesto, ne glede na hitrost vožnje, je lega motocikla oziroma sama vožnja izjemno mirna. Za podajanje informacij skrbi 6,5 palčni zaslon, ki je dovolj velik in brezhibno berljiv v vsakem vremenu. A bolj kot sam zaslon, je pomembno, kaj prikazuje. Če je izbira voznega programa nekaj običajnega, pa je res neverjeten nabor nastavljivih možnosti delovanja asistenčnih sistemov, podvozja in zavor. Če k slednji dodamo še radarski tempomat, ki samodejno prilagaja hitrost vožnje glede na spredaj vozeči promet, je jasno, da voznik res nima veliko dela. Toliko stopenj, kot jih ponuja Multistrada, boste težko našli še kje. Če tudi se sami pri sebi prepričujete, da to ni motocikel, s katerim bi se vozili, se pazite. Če ga boste preskusili, se boste verjetno prenehali prepričevati ali začeli prepričevati, zakaj bi ga imeli. Mimo grede, iz rubrike morda niste vedeli, pa verjamemo, da vseeno veste. Ducati in Audi sta brata. Volkswagen je oče. Kdo pa je mama? Ne, pustimo družinska drevesa primeru. Dobro, tako tehnološka plat, kot tudi finančno-koncernska plat jih torej zelo povezuje, tako da lahko rečemo, da sta brata in takratni šef Volkswagena je nekoč rekel, Pieh je nekoč rekel, da Ducati lahko kupimo za kikiriki, dobesedno. Dobesedno kikiriki. Take in podobne je njihov šef takrat trosil, v resnici pa so vsi zelo dobro vedeli, tudi vsi v Italiji, da si želi na svoji steni še eno prestižno blagovno znamko, kar Ducati vsekakor je. In Lamborghini. Seveda. Lamborghini je tudi eden izmed tistih avtomobilov, ki je v Volkswagenovi platformi oziroma je na njihovih platformah in zanimivo, kako se Nemci in Italijani dobro razumejo. No, prav iz tega odličnega razumevanja italijanske duše pa se je rodil tudi novi Ducati. Hvala, da ste bili z nami, upam, da ste uživali. Če sva vam zdaj naredila lušt po kikiriki, jih se močno opravičujeva. Bomo z vami spet naslednji teden, vmes pa kliknite na nove delavnice. Tako je. Gledalci testirajo nove tehnologije na rtvslo.si pošiljnica Avtomobilnost in seveda ne pozabite glasovati za slovenski avtoleta. Srečno!